Ej, koliko pa ta avto malo pije v teh vročih dnevih, manj kot jaz. Je pa kul tudi to, ne, ko se tule pripelješ recimo v City Center Celje mimo tega le kafiča, Gala kafe, ki te v bistvu vsi opazijo, ne? Ste videli, ne? Vsi so se obrnali sem. Imam še en krok, da vidim, če res. A jaz pelo ali ti? Ja, pel. Ej, takole stekleno zgleda tale streha. Streha, odpri se. Streha, stoj. Streha, zapri se. Ta streha je huda. Avto je res avantgarden in pravzaprav pristoji vsakemu, od kravate do kratkih hlač. Meni je super. Dobri smo da tega dobrega avta. Idealno za žensko. Vaškega tudi. Pa dober, kaj lahko zdaj jaz avto dobim nazaj, ali ne? Ne, ne moreš, danes ne. Pa daj no. Ok, če je v Arteonu. Podrete sedeže, dobite kar 1557 litrov prostorine. A veste, koliko na rabutanih kurus je to? Moram priznati, da tako simpatičnega avtomobila že dolgo nisem videla. Arteon. A2S Celje.